A ti je bilo kaj hudo, ko si pol videl svoj film pač na internetu, da so ga vsi zlovdali? Znači, da... pa ni bilo hudo. Če bi jaz vedel, da bojo nekoč ljudje z veseljem downloadali nekaj, kar sem jaz naredil. Ja. Ne? Mislim, meni je bilo hudo, ker nisem mogel državi dokazati, koliko ljudi je ta film videl, koliko ljudi ga je z veseljem pogledal, koliko ljudi ga je po trikrat pogledal. Ja. Ker če bi bilo to včasih, bi to pomenilo, da bi imel 150 tisoč ljudi v kinu, ne? Ker z downloadal jih je 3 tisoč ljudi na dan, pa če še vsak dal... 3 tisoč ljudi na dan? Ja, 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 in če vsak še trem dal, na koncu priješ do cifre 100 tisoč. Ja, v glavnem vsi so ga videli, no. Ja. Tako da po eni strani je super, po drugi strani pa fuck, ne morem reči, lej, ti bo nemi denar za naslednjem film, pa sam, yeah. Ne, lej. No, ampak sej bi to, zdaj v bistvu, a ti je ta, tu pa tam, ta uspeh, pa vse to, da si se dokazal, mislim, film ni bil kar neki, ne, film je rad, uspeh, ne vem, koliko si gledalce je bilo, več kot 25 tisoč? 27 tisoč nekaj. Aha, je bil tu pa tam prelomenca v tvojem življenju? Ja. Aj, v redu. Aj, a sva čist dolgočasna. Ok, ej, dejva se mi dva nekaj pogledat. Se spomniš, ko si ti šel z Katarino čas na kavo? Ja, ja, sem. Ja? Sem jaz spomnila, ja. Ja, sem te spomnila. Se kaj, ne vem, veš, da si ugotovil, kdo te je povabil na kavo, ne? Ne, nisem. Nisi, dobro. Pa se ne spomnim, koga sem rekel tudi. Ja, dejva, tako, da nakratko razložim, ne, to povabilo na kavo izgleda tako, da, čaki, slavni Slovenec povabi nekoga drugega na kavo in če ta nekdo ugotovi, kdo ga je povabil na kavo, potem kavo plača slavni Slovenec. Se v redu zdaj. Čisti je vsem, daj pogledam. Se vsem, ja, dajmo pogledati. Živo, lepo pozdravljeni, jaz sem Katarina in danes sem mogla nekoga povabiti na kavo in sem se odločila za Mitja Okorna, mladega nadobudnega režiserja, ki me zna tudi zapoveda, tako da upam, da bo zanimiv pogovor. Pa da vidimo, če bo vganil, ne? A sem s to osebo, se pravi, zdaj sodeloval pri kakšnem snemanju? A se s to osebo poznam že tako več kot 2-3 leta? Je ta oseba moški? Prav, ženska. Fak, ženska. Zdaj sem se mogel zamisliti, veste, tako da... A moram hoditi, če sem se zamislil, jaz ne znam dveh stvari krat delati, namreč hoditi pa tako razmišljati, ampak zdaj smo že skoraj kleni. A je igralka? Čak, pa sem jaz zdaj njo snemal. A je slučajno tudi voditeljica? A dela na RTV Slovenija? Zdaj moram kao zapisati. Pa ne moram gledati obje kamere. Ja. Ja, ne, rešila zdaj, kam naročil. Viš naročil, jaz naročila, kaj dobro, da so ga, ne? Ja, zdaj, bom jaz naročila, ne. Vidim, da ti še nič nis, ne, sraj počakaj. Jaz čakam na te. Zihar z Gorenjske. Kaj, ne, sem štajer, kaj ti z Gorenjc? Ma te, kaj, sladkega jaz bi jedel, bosti. A pa te, a ni, nič malo postavili, mislim? Ne, boja. Kako film, stari? A ja, to zdaj? Ja, to zdaj, da ti promoviram. Ne, malo moramo reklamo narediti, ne. Ja, film ful dober. Ugledalo si ga je 12.598 ljudi. Zlato rolo je 30, ali že? 25.000. 25, se pravi še 3.000. Ja, kar je dost, ne. Zdaj bom šel 2.000 krat sam v kino. No, smo že pri filmu tu pa tam. No, pa. Tvoja oddaja mi je zelo všeč nova. Hvala, hvala. A je zelo tako? Ja, ja, delamo, ja, reklamo se. Ne, ampak to bi povedala, da je ja pred 4 minuti, ne. Si prišel do mene, takrat si bil 20. Ne? Na eni prireditvi in on prinesi disketo, scenarij, ko si ga dal po moje, ne vem komu vse, ja. Da naj si pogledamo. Imel sem cel v bistvu ruzak disket, ja. No, kar povej. Sem prišel tako ne samo do tebe, ne, tudi do Džurata. Ej, Džura, bi ti igral našo filmo, res, to je cool, ti bi bil komafic. Ja, bom prebral nekaj, valjda, on nikoli ne prebere, ne. In poj, potem je, sem šel, zrani bil še Bjelogrlič, pa rečem, a boš ti igral, pa jo ti igra, tako Džuro igra. Hvala pa mi, nič bolj od tega, ne, pa tudi tebe, pa Petkovška, ne, ja. Petkota, pa... Pa tudi nič. Pa tudi nič, ne. Pa tudi nič. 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 Zdaj pa bo moje pa bojo hotel, ne. Pa zdaj pa gledaš recimo svoj film, ne, okej, okay, valjda sem na kake. To je zdaj kao. Ja, jaz sem se zdaj postavila v vlogu novine, ker ja. Ne vem, kako se bo zdaj drugače. Drugače sem mi zdaj tako ful bolj dovarjala.
ampak zdaj so te kamere, pa ne gre. Sem total, ne, sem bila, da boš izkoristil, ne, se, lahko mi kaj vprašil. Jaz sem ti začela. Ja, jaz sem začela, ker pač to je zdaj glavno, ne, lahko mi tudi ti meni kaj vprašaš. Ja, pa sem te vprašal. No, vprašaj me. Dem, ni, no, sam, ja, full of self me ne poznaj, full of, ti si, veš, ja, zdaj, on je drugač. Tako bom rekla, nekaterim se zimite ful naporen, ker on kar gre, ne boli njega, ne. Da veste. Za dobrimi konji se vedno praši. Ja. To je prvič, drugič je rekel Dustin Hoffman, je rekel, a imaš zajeban karakter ali pa ga nimaš? Aha. In to je to. Se pravi, jaz nimam karakterja. Ne, ne. Ne, se sem zajebana, ful. Ti si itak verjetno ti zajebana, če ne toliko časa zdržala v tem biznisu. To imaš veliko prav, ja. Viš? Ja, jaz, a si vganom ali me nisi vganom, ker vem, da mi nisi. Ja, nisem, ne. Yeah. Jaz kot Gorenj se ne strinjam s politiko te vdaje, ne. Se ne strinjam s politiko te vdaje, ker moram plačati, ne. Evo, lahko bo drago učko. Kurša, če me navšla slednjič povabila, ne. Mislim, malo. Ja. No. Zdaj, kaj, zdaj pa ujeva. A zdaj še kar snemate? A lahko se končaš še malo pogovarjati? Ja, ne, sedi kao mi, da si mogla bi že cel cajt, ne. To pa ne bi, moram. Jaz tudi ne moram, ne. Evo, Mitja, kaj se je spremenilo takrat, ko sta bila s Katarino na kavi? Ne, sviš, sem bil, vse sem... Kapca? Mislim. Kapca je še zmeraj rdeča. Rdeča. Je pa drugačna kot takrat. Ja, ampak je ista firma, kakor jaz mislim. Aja, ampak kaj, imaš vedno rdeče kapce? Ja. Ne vem, zakaj. To je pač zaščiten znak. In, ne? Sem in rekel, to je zdaj, to je zdaj rdeča kapca. E, to je. In to mora biti vedno šilt in vse, ni dosti samo una. Ja, pa zdaj sem jih hotel uvali tu na neke reperske šaravn šilt, tako v take, to. Pa to nikoli. Rekel, ne, ker sem bejzbol treniral, to je to. Ne. Res bejzbol si treniral? Nehi. 7 let. Kaj znaš? Bili, ja, valjda znam, smo bili evropski prvaki, pa svašta. Pa čak malo, ti si... Mi smo državni prvaki pa, itak, ampak ej, to je nekaj škol, ker so 4 ekipe. Pa ti si izjemen. A ne? Ja, ja, prebrisana, hudomušna. Hotel sem ti to povedati, da imaš nagrado iz tekmovanja v ekonomiji, bil si evropski prvak v bejzbolu. To zato, ko smo kupali ene par venezuelcev, ki so tolkali one žogce tam čez ograjo, mi smo pa... Pa poje smo se ukitali, ne, to. A tako to zdaj sem pa povedal, evo, ja. Jo, daj dosti tega, ne. Ne. Daj, peva na spote, evo, spoti, to je tvoja paradna disciplina. Paradna disciplina, folk še ne ve, ne, bo naslednjem filmi, bo je moja paradna disciplina. Spoti so pa zelo super vaja, ali kratki filmi, ne, ki jih ni treba, da jih financiram sam, ampak financirajo drugi, kar je super in potem vadam jih krati še, muzika je moja druga ljubezen. Sem hotel zmer imeti band, pa bil sem glasbeni novinar, pa tudi filmski novinar. Ja. Ampak ti nisi bil, mislim? Ja. Dokler nisem enkrat rekel, dajmo mi pogledati, kako zgledamo, kaj skejtamo in sem začel snemati in sem videl, da me kamera bolj oboga, kaj skejt, sem hotel biti vse, pa sem pa zdaj pa hočem biti sam režiser. Sam režiser, ja. Kde greva resno, zdaj na video spote. Ja, ti si jih 26 si jih posnel, ja. En boljš, kaj druga je, na vsakom se kaj noga naučiš. Razen vmes sem enega zagnojil. Kjerga? Od karme, ta mi ni všeč. Kje najdeš ideje za spote? Ko vsak tvoj spot, mislim, ima eno konkretno stvar, ki se dogaja, ni to kar nekaj, tako gremo se pet, pravim, pa ne. Se pravim, da je vaja za film. Zdaj imam, veš, vsakič imam tako, da je, moram se naučiti, kako streliti ljudi in pa grem in postrelim kocko, recimo, ne. Veš, moram se naučiti, kako, zdaj naslednji spot, kako se delati s krvjo in bo naslednji spot zelo krval, ne. In pa vsakom spotu se pravim, kaj noga naučiti, pa da bo meni všeč, pa da bo njim všeč, pa da bo muski pasal. Pa vse to, ne. Vse, če je komad dober, se ni težko zmisliti. Se ni problem. Razen zdaj, kad delam Lilo Žame, je komad toliko dober, da vse, kar se zmislim, imam občutek, da je pre slabo za komad. Okay. A veš, cool. Ono, fuck, ne, to je predober komad, ne morem to, ne. Ej, a pa te v bistvu, ne vem, si se mogel za prvi video spot ponuditi, da bi ga ti naredil? Ja, valjda, ali... se to je bilo tako. No daj, kako si začel spote delati? Ej, stric Jakob, ne, te je bil na odru. Ej, daj, please. A lahko jaz vam zmiksam en spot iz mojih skaterskih filmov. Dino, prosim, ne. Se pravi, recimo, da sem prvi spot naredil, za nič denarja bil je pa vreden 50 jurjev, recimo. Ne. Ampak tam ni zdaj velike režije, tam je stari, daj skoči čez te štenge, ne. Ja. Ne boš, no, si zlomil nogo. Če si pa boš, boš imel pa še več bejb. Boš, ja. Ja, boš še boš, kako bojo, bejbe bojo vriskale, ful boš imel. In tam v bistvu sem se tam režirati naučil, ne. Zato, tam si malo testiral, kako zgleda, kaj, ne. Ne, režirati sem se naučil, da kako prepričati ljudi, da nekaj naredijo, kar nočejo narediti.